si pripravljen, da gre malo v hribe? Valjda, ajmo, imamo to v krvi, a ne? A je malo čistejši zrak? Je, je, malo redkejši. Tako, vice, da smo na višini. Kaj še le uni na 12? Gor je pa res svež zrak. Je, kul je, tako vsako jutro malo prid gor. Cirkulacija pa to. A pogosto... Čekaj. A pogosto prideš na Fužinski hrib? Jaz sem čist iskren. V otroštvu sem ful veliko hodil. Po zemi, po leti igrali smo se tako. Spomnil se, da mi je bil toliko velik ta Mount Everest. Zdaj pa malo bolj poredko. Ampak fajn se počutam tukaj. Pridejo, otroški spomini nazaj. Naglasak.